Lep pozdrav vsem skupaj, Roy Lifestyle tle na YouTube kanalu in danes smo tle v tretji epizodi o mindsetu in psihologiji. Torej, če niste še pogledali prva posnetka, imate lepo, lahko si pogledate v rubriki Mindset psihologija. Tako, danes bomo govoriti torej o tematiki, ki sem tudi prejšnjič, že nekaj dolgo časa nazaj, ki nismo govorili, kako je biti sam, ko ni nobenega, kako je biti sam, ko nekoga potrebuješ, kakšni so notranji občutki doživljanja, a je to prav ali je to narobe, a bi mogel kaj spremeniti, a bi mogel najeti idealno osebo, kaj narediti, ko si sam in nekoga res bi rabil, ne vem, za whatever, za pogovor, za sladuška, za nasvet. Okay. Vse, kar bom povedal danes, je iz mojega vidika, iz moje perspektive, kako jaz to doživljam. Okay? Kaj smo najdi tle? Ok, lahko kar začnemo. Dosti krat se zgodijo primeri, ko recimo, ok, imaš nek svoj mindset, razčiščene stvari, si zadovoljen v življenju, srečen v življenju, funkcionirajo stvari, vse gre po plani. Ne? Dosti krat, kot smo rekli, tudi vedno so upsi in downsi. Ne? In povedite mi, se ste kdaj vprašali, kaj bi naredili, ko prije do padca, je tisti trenutek v življenju, katerega bi potreboval nekoga za karkoli, za pogovor, za objem, za da te razume. Okay? Kaj bi vi naredili? Ne? Kako bi pa bilo, ukoliko si pa sam? No, jaz sem se s tem soočil nekoč, ker prije tudi taka faza v življenju, definitivno. Jaz se mislim, da največji zagon, največja motivacija sem na koncu si bil sam. Sam, notranja motivacija do smisla življenja. Torej, rekel sem si, ja, rabil bi nekoga, prav bi prišlo. Ampak ne more biti vedno v življenju vse, kako jaz želim. Začneš delati dejansko na notranji motivaciji, ne glede na vse, ne glede koliko je težko, ne glede v kakšni situaciji v življenju si, moraš sebe sam dvigniti in sebi povedati težave, sebi izpovedati, kaj te muči. Govoriti sebi. 24 ur skozi 7 smo rekli, da smo prisotni vsak dan in govoriš sebi v zrcalo. Recimo v tem trenutku, ok? In moraš, dobesedno moraš, tudi če ni kakor bi želel, ampak moraš najdeti notranjo motivacijo, you can do it. Bo šlo skozi. Moraš, kot da si zadnji človek na svetu, ok? Zadnji človek na svetu, ki ga imaš rad. In si ti. Ti si zadnji, jih ni drugih. Ker ni enega v tistem trenutku. V tistem trenutku ni nobenega. Primer. In to se lahko zgodi. Realen primer. Ni nobenega, da bi rekel, ok, to in to bom poklical sebo. Ok? In takrat, v bistvu, če to gre skozi, da znaš tlejiti skozi, jaz mislim, da si naredil velik korak v lajfu. Velik. In ne samo na svoje probleme, ampak dolgoročno. V prijateljstvu, v relationshipu, v odnosu, ko si z nekom, lahko damo en čisti primer, imaš vse razčiščeno, najdeš osebo, ki ti je na istem levelu mindseta, se razumeš, je kemija, je vse, si skupaj, potem en jutri ta oseba reče, glej, jaz ne bom več bila s tabo, nema veze, kaj se pač zgodi, ne najde koga drugega. In ti to sprejmeš, ti je žal, definitivno, ampak sprejmeš njeno odločitev ali njegovo odločitev in ti ne spremeni več kot toliko situacije, dolgoročno. Bodi odvisen sam od sebe, bodi svoje najboljše zrcalo v življenju. Ker nikoli ne vemo, kaj nas čaka. Nikoli ne vemo, kaj bo si s osebo. To treba dati skozi, definitivno. Kaj najdeš osebo, ki ti odgovarja, si recimo skupaj, si imaš se fajn. Vandam primer, sem imel eno, ki se je rekel, kaj si želi v življenju, ne? Da želi najdeti pač partnerja, pa imeti otroke. In pač želi tega partnerja v bistvu imeti tako zavedno, ne mi reče, ne? Jaz pač, ok, ne, no, jaz pa kaj pa pomenite, pa zakaj zavedno, ne, ja pač enega in to je to, ne. Povejte mi vi, realno, ena, a je možno to? Je možno, ne, ok. Drugo vprašanje, kaj pa je zavedno? Kaj je zavedno? A je ljubezen zavedno? Maybe ja, lahko pa ne.
to ne bomo vedeli. Jaz lahko zdaj rečem, vse, ti lahko rečeš zdaj o sebi, da sem zaljubljen. A misliš, da boš čez 5 let isto? Mogoče boš. Kaj pa čez 15 let? Lahko da boš. Kaj pa čez 30? Lahko te mi... Ne vemo, kaj, kako bomo doživeli. A se mi spreminjamo? A vsako leto drugače malo razmišljate? A vsako leto malo so drugačne stvari? A je tako, da dosti krat se spreminjamo? In zato jaz rečem zavedno. Kaj je zavedno? Ne? Jaz rečem zavedno... Težko. Ne, ne rabi se obremenjevati, da bo zavedno. Dajte raje se obremenjevati, lahko rečemo, da delate na temu, da spoznaš to idealno osebo in da v trenutku, zdaj, danes, jutri, se imaš fajn in gradiš prihodnost. Ne pa zavedno, ne. Beseda zavedno je, bomo rekli, kar taka kompleksna beseda, zavedno. Jaz bi tudi imel BMW-ja zavedno tega, ki imam, ampak vem, da ga ne bom imel, ker nisem pripravljen določene stvariti skozi. In tudi če bi bil, vem, da en dan bo konec zgodbe s tem. In tudi, ko bom imel drugega BMW-ja, ne vem, če bo zavedno moj BMW. Ker nikoli ne vem, kaj pa če mu jaz najdu enega BMW-ja, ki me malo bolj všeč. Tako da nič zame ne more biti zavedno. Lahko traja. Naj bo relationship močan, super, the best, ampak zavedno je kar težka beseda, no? Moje vseko iz tega vidika, ne? Notanja motivacija, notanji uspeh. Delajte na sebi, bote si velik vzgled, ker če boste na temu delali, boste vedno, bomo rekli, v življenju, ko bo kaj šlo na robe, recimo, kot smo dali ta primer, v relationshipu, ali prijateljstvu, ali partner, boste vedno, še vedno vi v vaši koži. In to je ena izmed najlepših stvari v življenju, da vidiš, da si ti odvisen od samega sebe. Če si kaj se imaš toliko rad in se spoštuješ in v zameno mora biti vedno spoštovanje, da te sprejme oseba takšen kot si, ukolikor te ne sprejme takšen kot si, te so vrata, ne? Nič narobe, definitivno nič ni narobe s tem. Ker vidim, definitivno, da dosti ljudi v veliki večini best part of my life, ne bi mogel brez nje, ne bi mogel brez njega. To so težke, mislim, super dokaj je tako, ampak so težke besede, ki si jih rekel, in če njute ni več tako, je za psiho, nažalost, je kar težko, no? Je kar težka. In sem prišel do ene točke, ne, ko si tudi to, pa ste to, tudi to si lepo zapište, kdo želi. A je to vse vredno? A je vredno se napsihirati? A je vredno se biti pod stresom, si narediti neko sliko za nekoga druga? A je to vredno meni? Meni, ok? In kot smo rekli, mi smo 24 ur prisotni v umu, v glavi, whatever. A je to vredno? Moj odgovor, vi naredite, kaj želite. Moj odgovor, sem rekel, definitivno ne. Definitivno ne. In podpišem takoj, da želim biti svoboden človek, svoboden, da razmišljam, kot jaz želim, da sem takšen, kot sem, da če te oseba sprejme, je super, če te ne sprejme, je tudi ok. Gradiš na relationshipu najprej, na osnovnem relationshipu, ne, ker to je tudi pomemben fakt. Torej, ne greš direktno na, jaz pa bi s to osebo bil, ampak da pač zgodiš nek odnos, človeški odnos. Človeški odnos je, bomo rekli, ena izmed najlepših stvari, ki se lahko zgodijo. Ampak to moraš trenirati, moraš začutiti, moraš, mojega vidika, jaz sem hvaležen vsem coachem, od Blažu Posinku do Tony Robinson, do Pitbull, do Gary Viner, Eric Ward, v glavnem, toliko coachev sem dal skozi teh letih, da jaz sem hvaležen tem ljudem. Gledaš drugače stvari v življenju, poenostavi stvari v življenju. No complication, there is no complication. It's so simple if you play simple. Treba pa sprejeti realnost. In najbolj bistvo v življenju, fakt je vedno to 24/7, kar vam govorim že iz prejšnjega videa. To je fakt in ga ne bomo spremenili. In ko meni več, ko mene ne bo več, je to to, ok? Ampak zakrat sem tle, tle in tle ste, ok? Drugi so tu, zdaj so tle, zdaj jih ni. Tako da ja, za finish potrebuješ nekoga,
in ga ne moreš dobiti, za finiš bomo rekli, mora se biti vi tega, ki potrebujete. Potrebujete dobiti notranjo energijo, potrebujete poslušati vas, delati na sebi. Ne bom rekel, da je lahko. Zelo, zelo je težka stvar. In če ne vete, kako začeti, pa vam dam en nasvet, dajte poslušati uspešne ljudi na YouTubeu, Mindset, Succeeded People, uspešni ljudje, dajte jih malo poslušati. Ne bo nič čez noč, verjemte meni, nič ne bo čez noč. Dajte jim poslušati malo njihove zgodbe. Vsak vam nekaj pove, vsaka informacija bo prišla prav, ker, ja, zdaj en posnetek le. Ampak potem dajte malo druge poslušati in mogoče boste, ne mogoče, sem prepričan v to, da boste rekli, ha, to je rekel zanimivo stvar. To je rekel zanimivo stvar, ok? In dajte to delati zgolj zaradi vas. Ne zaradi drugih zadev, zaradi drugih ljudi. Samo zaradi vas. Da začutite sebe, notranjost, da razumete smisel življenja, da gledate drugače stvari. In jaz sem prepričan in lahko podpišem, da se vam bo življenje spremenilo. In boste bolj veseli in boste bolj umirjeni in boste gledali bolj enostavne stvari. Ne? Jaz sem še enkrat iz mojega vidika zelo vesel, da sem imel to možnost. Da v težkih situacijah, kaj češ to, kar smo zdaj govorili, najdeš to, kar pač ti daje energijo in rečeš no matter what, no matter what. Ne? In potem se spet pobereš in nadaljuješ. To je pot, spoznavaš nove ljudi, vedno bote odprti, ukoliko želite, da se odvija dobro, ne rabi nič pričakovati za meno od ljudi. Ne? To, kar nekdo naredi zate, the best. Ne pa pričakovati nekaj v zameno, zapomnite si. To je eno zlato pravilo, ok? Dajte samo pričakovati, da od sebe, da boste vi yourself. To lahko pričakujete. Bote direktni, iskreni in to je to. In to je to. To je to v bistvu, no? To je to iz moje strani. Če mi je bil video koristen, če mi je bil video všeč, lahko slišite like. Če vam video nije bil zanimiv, ali pa neko resne informacije, vas prosim, da stisnete dislike, ok, ker želim, da ste realni, ok, tako da to je z moje strani, Roy Lifestyle vas pozdravlja, imejte se fajn, dejte živeti vaš life, bodite dobro, se vidimo, aj čau.